Vsaka stara mama ti teži, daj se boš pa ti poročil, se si že doster, le ga ne moš vet na koruzi, ti se moš poročiti. A ni prav tako tečno ti je, tečno, nadležna so ta vprašanja. Evo, takole jim lahko vrnete. Dan, teta. Dan. Sožalje. Hvala. No, vidiš, zdaj se sam še takole srečujemo v takih žalostnih trenutkih. Kaj češ, ne? Tvoj mož je bil mlajši od tebe, ne? Hm? Ja, zakaj? A ne bi bil pol zate tudi že čas? Prosim? Mislim, lej, pol moje plače gre samo za vas upokojence, vedno več vas je. Poslušaj, kdo pa tvojega otroka zdržuje, ha? Porod se že enkrat. A veš, koliko narez daje mes teb? Se bi se, sam bom mogel še odplačiti 300 evrov zran tvoje penzije, da ti bom lahko dom plačil. Veš kaj, smo, moje penzije je dost veliko, da lahko sama zase skrbi. Ja. Še malo pa še rastlina, pa ti bom mogel še previjati zraven. Ja, jaz bom živila 120 let, zapomni si, 120 let. Kaj, še dve leta, kaj? Smrti, smrkast. Da, jaz upam, da se še kaj vidimo, no. Mislim, vidimo, se veš, kaj mislim. Sožalje. Hvala. No, vidiš, zdaj se sam še takole srečujemo v takih žalostnih trenutkih. Kaj če?